Razstava, sredi katere smo, se imenuje Čas brez nedolžnosti. Naslov razstave je Čas brez nedolžnosti, novejše slikarstvo v Sloveniji. In predstavlja izbor iz del 23 slikarjev in slikark, pretežno rojenih, pravzaprav rojenih v 70. in 80. letih 20. stoletja, skratka generacij, ki so tako v 30. in 40. letih, vendar razstava ni generacijska. To ni bil nek ključni fokus pri koncipiranju razstave. Prej je šlo za to, za neko dejansko pregled razvoja slikarstva, recimo, oziroma dogajanja na slikarskem polju, na polju medija v zadnjih, recimo, 20 letih, kjer se pri nekem pretresu produkcije, pregledu produkcije pri nas na Slovenskem izkaže, da je ta pravzaprav doživela od vstopa nove generacije slikarjev v 90 letih na likovno sceno nek bistven preobrat. In okrog tega bi lahko rekli kar dovolj trdno novega pojava slikarstva ali pa novega pravzaprav pojmovanja slike, tudi koncipiranja slike kot medija in slike kot seveda po drugi strani medija z najdaljšo pravzaprav tradicijo. Znotraj tega se skratka zgodi neka sprememba, ki se je zdela vredna večje pozornosti in opazovanja in na koncu tudi neke tovrstne pregledne razstave te produkcije. Vtis, da gre za generacijsko razstavo, bi bil skoraj da napačen. Gre za razstavo, ki označuje od, kot rečeno, tega začetnega vstopa prvih umetnikov, ki so tu razstavljeni, se pravi najstarejših med njimi, ki so vstopili v slikarsko sceno oziroma umetnostno sceno s prvimi deli, takrat tudi še kot študentje, s prvimi razstavami, javnimi predstavitvami v poznih 90-ih letih v času, ki seveda sliki kot mediju ni bil zelo naklonjen. Oziroma, na eni strani se je pri nas takrat še vedno ustrajala neka tradicija, bi lahko rekli, modernističnega pojmovanja oziroma njegovih derivatov pojmovanja slike in slikarskega medija, torej tistih problemov, ki so se vezali na neko modernistično ali seveda tudi postmodernistično, ampak vendarle tradicionalno pojmovanje slike in njenih problemov, kot so slika kot ekran, slikarska površina, slikovna površina, dvodimenzionalnost in abstrakcija znotraj omejenega okvirja, tudi avtonomija slikarskega dela in tako naprej. Potem se zgodi seveda vstop medijskega v sliko, to tako imenovano medijsko generacijo oziroma slikarjev medijske podobe ali medijske slike, kjer se v poznih 90-ih letih, kjer se slika naenkrat pravzaprav regenerira kot že seveda toliko krat v zgodovini, to ni prvič, da je tako slika kot medij ima seveda zelo dolgo tradicijo prilagajanja s spremenjenim umetnostnim in tudi družbenim okoliščinam, kjer mora vsakič znova najti, bomo poenostavljeno rekli, svojo poanto oziroma razlog obstoja. In tako se zdi, da je v 90-ih letih z vstopom oziroma že konkretnim prevlado skoraj novih tehnologij, tudi novih medijev umetnosti in vseh drugih različnih umetnostnih praks od seveda tiste, ki izvira še iz konceptualne umetnosti, kot so institucionalna kritika, konceptualna umetnost v najrazličnejših oblikah od performansa do praktično umetnosti, ki vstopa tudi v novo polje interneta recimo. Skratka, tega razširjenega teritorija umetnosti, ki seveda posega tudi na področje socialne ali družbene kritike ali angažiranosti ali celo izumlja neke nove procedure svojega obstoja, kot je participatorna umetnost, na primer,
Slikarstvo seveda se v tem kontekstu znajde nekoliko na obrobju, seveda ni več v fokusu pozornosti, tako kot je za slikarski medij veljalo skozi dolgo 20. stoletje pravzaprav. Ne, modernizem je bil na nek način pisan na kožo sliki kot najbolj žlahnemu mediju, recimo ne samo tradicije, ampak tudi modernistične umetnosti. No, ob koncu stoletja je znova napočil trenutek, ko je na nek način ali vsaj na videz naša pozornost oziroma pozornost pač javnosti, tudi mednarodne, ne samo pri nas, usmerjena v neke druge vprašanja in seveda tudi pojavne oblike umetnosti, prakse in produkcije umetnosti, sodobne umetnosti. To je bil tisti temeljni razmislek, ki nas je pravzaprav pritegnil k opazovanju, kaj se sliko pravzaprav potem dogaja, ne? Kako slika vstopa in generira na nek način svojo, bi lahko rekli, ontologijo preprosto tako, da preživi kot medij. In očitno je, da seveda to z velikim uspehom in tudi zelo raznolikimi pristopi tudi zelo uspešno naredi. Kot rečeno, ta prva generacija, ki je v, recimo, pri nas znamenitim Vajblovim utrijem vstopila v polje pozornosti, je sliko že pojmovala na način, ki prevzema seveda to okolje vizualnega, ne, vizualne kulture, seveda pa tudi predvsem in še najbolj internetno posredovane podobe, oziroma v vsakem primeru množično posredovane podobe, kot neko svojo primarno prvo naravo, ki jo je mogoče seveda manipulirati, uporabljati, jo v tistem času seveda še zelo tudi kritično komentirati ali se kritično do nje postavljati. Potem je pa seveda ta uporaba medijske podobe, ki postane neka naša, seveda ne v 90-ih, že prej se ta razvoj pravzaprav se v 90-ih mogoče komaj izpolni do svojega vrhunca. Skratka, ta vizualna kultura, ki prežema z podobo pravzaprav vsak trenutek našega, tudi na koncu čisto privatnega bivanja. Danes je seveda mlajše generacije življenja brez teh posrednikov in seveda podobe, ki v glavnini oblikuje recimo komunikacijo znotraj socialnih omrežij, na primer, ne predstavlja. In slikarstvo jo seveda na nek način to novo dejstvo, to okoliščino, ki se izkazuje kot vizualno nasičena kultura, na nek način, bi lahko rekla, presnovi, ne, presnovi oziroma jo spravi v slikarsko pojmovanje. Zdi se mi, da se od takrat naprej medijska podoba pravzaprav ponuja slikarjem kot neke vrste, kot rečeno, prva narava, ne? Kot je bila nekoč narava tisti najbolj neposreden objekt ali subjekt slikarstva, tako postane medijska podoba ali medijsko posredovana podoba tisto golo dejstvo, s katerim slikarji operirajo. Najbolj osnovni seveda oblik je to fotografija različnih izvorov, fotografija, ki lahko izvira iz pač zasebnih potovanj po svetu ali iz družinskega albuma ali naključno najdena podoba na internetu, ki je brez avtorja in je v svojem bistvu pravzaprav navadna, izpraznjena, kičasta, pozornosti nevredna podoba, tudi ta postane subjekt slikarstva. Potem pa seveda tudi samo pojmovanje oziroma sama problematika, ki se veže na komuniciranje znotraj virtualnega prostora, ki na nek način opredeljuje tudi razmišljanje o slikarstvu. Se pravi, vse, kar je v zvezi s podobo in z našim virtualnim obstojem znotraj recimo komunikacijskih mrež, socialnih omrežij, na nek način postane tudi vsebina slikarskih del. Vendar na tej razstavi seveda ne gre le za to, te pregledi medijske umetnosti so bili pri nas že tudi čisto dovolj zgodaj in temeljito opravljeni. Tu je seveda še cel kup avtorjev, ki imajo povsem samo svoje pristope in tematizirajo sliko kot še vedno relevanten medij, čisto v okviru nekih zasebnih, pravzaprav bi lahko rekli, pozicij ali celo poetik, tako da ta razpon na razstavi 23 avtorjev, ki jih ta razstava pokaže, je
bi rekla, kar najširši, tudi v smislu neke estetike, ki se tukaj pokaže oziroma izkaže. Od na eni strani, lahko bi rekli, celo zelo intimnih vase zazrtih poetik oziroma slik oziroma slikarskih praks, ki tematizirajo na nek način sodoben, seveda zelo sodoben, zelo pravzaprav legitimen, ne, tudi seveda kvaliteten način, neko vase zazrto raziskovanje, ki seveda producira na drugi strani slikarsko podobo kot končni, pač kot končni izid tega slikarskega ustvarjanja do tistih seveda, ki so najbolj v svet zazrti in odprti in problematizirajo v vsebinskem smislu, motivnem smislu, v svojih delih zelo konkretne, angažirane, politične, lahko tudi celo geopolitične ali pa preprosto družbeno-kritične teme. Razstava je bila v smislu postavljanja oziroma organiziranja tega materiala kar izziv, prav zato, ker je material, ki je tukaj izbran, ker je ta produkcija, ki je tu na kupu, tako vsebinsko in formalno raznolika. Zato se mi ni zdelo smiselno pravzaprav niti iskati in na silo podeljevati nekih tematskih okvirov vsako, recimo, dvorano ali pa skupino umetnikov in jih na ta način spravljati v neke zasilne okvire ali stilne oznake ali predale, temveč so na nek način so postavljeni bolj na nek način intuicije, bi rekla. Intuicije, ki povezuje dela oziroma umetniki na nek formalni način, jasno, ne? Najprej na nek formalni, neko formalno bližino in včasih tudi vsebinsko, ne pa vedno. Ne? Včasih se potem pri teh sopostavitvah seveda med umetniki zelo različnih estetik oziroma zelo različnih tudi vsebinskih tem, ki jih v svojih slikah, v svojih delih prinašajo, v takih dialogih vzpostavijo čisto nove neke napetosti, včasih tudi neke zelo duhovite ali pa tudi zelo cinične, če hočemo, neki dvogovori znotraj samih umetniških del. V nekaterih primerih je seveda to bolj očitno, v drugih ne. To seveda ni bil moj namen, to je nujno dejstvo, ki se zgodi pri organizaciji tako raznolikega materiala, kot je tukaj na pač umetniških del, kot so tukaj na ogled. To je seveda cel kup avtorjev, ki imajo povsem samo svoje pristope, ki tematizirajo na nek način sodoben, seveda zelo sodoben, zelo pravzaprav legitimen, ne, tudi seveda kvaliteten način, neko vase zazrto raziskovanje, ki seveda producira na drugi strani slikarsko podobo. Pri teh mislim predvsem recimo avtorje, kot so na eni strani tako za neko divjo fantastiko ali pa bi lahko rekli skoraj z nekim magičnim realizmom pri Ivi Tratnik ali pri Miti Ficku z neko surrealno fantastiko tudi v njegovem delu, na drugi strani pa bolj poetične, tudi naprav abstraktne ali pa zelo čisto samo svoje narava, recimo pri Joni Zakonjšek, slikarstvo, v preseku s politiko, čisto direkt, ampak slikarska tema na eni strani in na drugi pripeta na pravzaprav neko politično, neko očiten politični komentar pri, na imeniten način pri Maruši Šuštar ali pa pri Ksenji Črče, pravzaprav gre spet za neko čisto svojo, čisto pravzaprav svoj vrsten proces dela, ki šele kot neko končno posledico pripelje do slike kot umetniškega dela oziroma kot podlage, na katero se ostanki teh procesov pravzaprav na koncu usidrajo. To je neka čisto samo svoja pravzaprav procedura dela in tudi procedura branja takšnih slik. To bi bili ti avtori, ki so mogoče na nek način bolj vezani tudi na, oziroma predvsem avtorice, seveda, ki so na nek način bolj zavezane tudi raziskovanjem likovnih problemov,
ki proces ustvarjanja slike zelo jemljajo oziroma razumejo kot ključen del konstitucije umetniškega dela znotraj seveda slikarske zgodovine in vsega, kar je recimo zgodovina modernističnega slikarstva v tem smislu ukvarjanja z slikarskim materialom, se pravi z barvo in platnom, pravzaprav prinesla in s čimer je na nek način tudi obremenila vsakršnega sodobnega slikarja, v pozitivnem smislu seveda obremenila s tem, da je to pravzaprav tema, s katero mora vsak resen slikar vnaprej ali v procesu svojega dela zares računati oziroma jo pač procesirati na avtonomen način. Na drugi strani imamo seveda avtorje, ki so v slikarskem smislu, tudi v nekem motivnem ali pa miselnem smislu, bolj zazrti v družbeno realnost na takšen ali drugačen način. V nekem zasilnem smislu, tako bi rekla skoraj za praktično rabo, za lažjo organizacijo in razumevanje, sem to centralno sobo poimenovala soba realizmov, kar seveda ni, ne? Kar je seveda nek nesmiseln v sodobnem času, še to je treba poudariti, v sodobnem času poimenovanje v smislu sloga oziroma stila. Danes smo v času po koncu stilov in takšno opredeljevanje je pravzaprav nek anahronizem in zmota v razumevanju. Ne? Tu imamo stilov, kolikor je umetnikov, to se pravi, da stil ni neka kategorija več, ki nas lahko v bistvu tangira znotraj katerega koli medija, tudi če je zgodovinsko na slikarstvo izjemno vezana. Ne? Tako da realizem je seveda neka kontradiktorna oznaka, čeprav se tu nekateri avtori zelo očitno poigravajo s to slogovno znako oziroma s tem principom pravzaprav formulacije slikarske podobe. Ampak ta način je seveda nek način citiranja, ne? Način naslavljanja zgodovinske reference, ki je tudi vsebinsko obložena svojo ideološko, bi lahko rekli, prtljago. Na eni strani je recimo to slikarstvo tako na videz grobo realistično slikarstvo v formalnem smislu, ne? Uroša Potočnika, predvsem z njegovim delom delavca, sliko delavca, ki je pravzaprav citat na neko uničeno Courbetjevo sliko tlakovalca kamenja, ki je nastala leto dni po izidu Marksovega kapitala in bila silno v bistvu nekem ideološkem smislu zavezana socialističnim idejam delavskega boja za delavske pravice. Skratka, ta jezik realizma recimo v njegovem primeru ni samo nek slog, s katerim operira, ampak je seveda nek zgodovinski jezik, ki ima svojo določeno, točno jasno, seveda ideološko in tudi nekem politično pravzaprav prtljago, s katero je treba računati. In to seveda zelo premeteno in v resnici kritično upelje v samo slikarsko, v citat tega Courbetjevega dela, skratka v svojo sliko, ki je v formalnem smislu pravzaprav neke vrste parafraza, ne, te Courbetjeve slike, kaže dva fizična delavca na razvalinah, na Ground Zero, na razvalinah terorističnega napada v New Yorku, ki v nekih zelo sizifovskih okoliščinah fizično delata na tem zabetoniran, pač na nekem razbijata z manualno, ne, tako z ročnim fizičnim delom razbijata nek armiran beton. Skratka, ta trpka in še zmeraj zelo izkoriščevalna pozicija do sodobnega fizičnega delavca se seveda od izvorne slike izpred 170 let ni bistveno spremenila. In to na nek način govori seveda tudi skozi formalni jezik realizma kot tistega jezika, ki je v zgodovini takšne ideje posredoval. Spravi, da vsi njega dajem kot primer, mogoče najbolj jasen za uporabo tudi zgodovinskih slogov oziroma citiranje zgodovine slikarstva, ki lahko v neki inteligentni presnovi seveda se pokaže kot silno relevanten jezik še vedno znotraj slikarskega medija tudi danes.
Recimo na drugi strani je tudi Marko Zorović na svoj način seveda uporablja oziroma citira slog socrealizma in zraven seveda tudi baročnega slikarstva, kolikor pravzaprav oba izhajata iz neke klasične tradicije novoveškega, renesančnega, akademskega slikarstva, recimo temu. In seveda tudi oba prinašata jasno na podoben način neko, bi lahko rekli, ideološko ozadje oziroma nek kontekst, ki ga tudi Marko Zorović zelo pravzaprav kritično in zvito uporablja pri formulaciji svojih delov. Citira na nek način jezik socrealizma, tudi baroka, ne, teh vznesenih kolektivnih akcij oziroma dogajanj, zlomljeno perspektivo, na eni strani spominjajo na svetniške prizore v Nebovzetja, recimo, na drugi strani pa na delavske akcije kolektivnega telesa znotraj seveda pač neke take idealne družbe, ki skozi fizično kolektivno delo prinaša seveda neko boljšo prihodnost in emancipacijo. Vendar gre, ne, v čisto konkretnem smislu v njegovih delih pravzaprav za upodobitve komunalnih delavcev. To so pobiralci smeti oziroma pobiralci kosovnih odpadkov, ki so tako formulirani na tak v slikarskem jeziku zelo vzvišen način in seveda je to nek takšen, bi lahko skoraj rekli, ciničen oziroma informiran način komentiranja fizičnega dela in seveda vseh posledic, ki jih fizično delo ali prekernost ali podcenjevanje dela nasploh v sodobni družbi pravzaprav seboj prinese. To sta mogoče samo dva najbolj izrazita primera uporabe recimo zgodovinskih slogov v tem smislu. Imamo še druge, imamo recimo Staša Kleindiensta, ki na nek način na vides, ne, tako od dovolj daleč spominja na neke vrste naivno slikarstvo, skoraj bi lahko rekli, ne, ki pa seveda na nek tak posreden način izkazuje neko zelo pravzaprav direktno refleksijo naše družbene realnosti in to prav bi lahko rekli slovenske in podalpske z vsemi njenimi frustracijami in travmami od ksenofobije do nacionalne identitete, do nadzora, kulture nadzora, tudi kulture prevlade korporativnih interesov nad javnimi, nad javnim prostorom in tako naprej. Ampak jezik, ki ga zato uporablja seveda v nekem slikarskem, vzvratnem pogledu v zgodovino slikarstva, ne, je seveda takšen, da spominja na nek način na neko brojglovsko slikarstvo, skratka na neko zgodnje novoveško, novoveški čas ali celo na naivno slikarstvo z neko to privzdignjeno perspektivo, ki je na nek način parafrazira Božje oko, ne, neko distanciranje od seveda samega horizonta oziroma polja dogajanja in subjekta slikarstva na eni strani, seveda z barvami, ki so na nek način nenaravne, skratka ta učinek, ki ga Staš Kleindienst ustvarja svojimi slikami, je silno zagoneten na nek način, beremo jih po svoje kot neke takšne, skoraj da bi lahko rekli, ilustracije nekega imaginarnega prostora, vendar v detajlih seveda zelo jasno prepoznavamo naše dejanske, pravzares v resnici realistične situacije našega vsakdana. Ne? Tu v tej seriji, ki jo tu razstavlja, je neka generalna tema, bi lahko rekli, rituali, ki oblikujejo našo kolektivno in individualno identiteto in vsa problematičnost seveda teh ritualov. Eden od ključnih segmentov te produkcije novejšega slikarstva zadeva seveda tudi še vedno tretiranje medijske podobe in njeno problematiko. Eden od prvih avtorjev, ki je seveda že v 90-ih letih začel s tem, je Žiga Kariš, ki na nek način seveda živi tudi kot umetnik, bi lahko rekli, dvojno življenje oziroma dvojno identiteto. Na eni strani je seveda to konceptualna praksa, sodobna konceptualna praksa z kolektivom Janezov Janš. Na drugi strani pa Žiga Kariš kot slikar in seveda ta neka zelo dialoška ali dialektična, pravzaprav njegova osebna pozicija, ki se tudi v pojmovanju ali tretiranju
slike kot relevantnega medija pravzaprav dogaja znotraj njegove produkcije. Če je začel kot eden od avtorjev, ki so bili izrazito vezani na uporabo medijske podobe v 90-ih in po prelomu tisočletja, je to še vedno na nek način tema njegovega dela, vendar na način, ki seveda problematizira v delih, ki jih tlele razstavlja, sam medij slike, ne, sam, pravzaprav samo, samim slikarskim delom pripelje pravzaprav do dekonstrukcije našega pojmovanja slike kot relevantnega medija oziroma njegovo, bi lahko rekli, na nek način kritičnost ali neproblematičnost. Slike zato eden od njegovih, ena od njegovih del, ki je tu razstavljeno, pravzaprav sploh ni slika, je slika, ki se fragmentira, ki razpada, ki je pravzaprav decentralizirana, sestavljena je iz ene množice risb in nekih kolažev iz fototapete, ki predstavlja neko tako skoraj da ambientalno ozadje te inštalacije njegovi in na nek način pomeni pravzaprav fragmente slike, ki ni mogoča, ne, slike, ki se formira bodisi ali pa je že dekonstruirana do te mere, da je ni mogoče zajeti v eno zaključeno slikarsko celoto. Na drugi strani je pa seveda njegovo delo, ki, tako kot je sam povedal, na nek način pravzaprav parafrazira pozicijo današnjega zahodnega belega moškega slikarja, ne, in je, vidimo tam enega Jako Racmana z enim kupom pravzaprav referenc, ki izhajajo iz njegovega osebnega življenja, zelo avtobiografskih, pač iz njegovega družinskega albuma, do seveda citatov iz pop kulture ali tudi ja, enostavno pop kulture 80-ih let, teh ameriških nadaljevank, neke estetike, takega hollywoodskega kiča skoraj da, do seveda druge skrajnosti, ki vključuje najbolj radikalne umetnike jugoslovanske konceptualne umetnosti iz 70-ih in 80-ih let. Skratka, to so neke reference, neko polje kroženja identitet, ki nas konstituirajo ali pa konstituirajo slikarja oziroma umetnika kot, kot umetnika, kot osebnost in ki jih v bistvu zaprečuje njegovo neko avtentično, subjektivno, notranjo, pristno izjavo. Ne? Drug avtor, ki v tej povezavi na zelo zanimiv način problematizira medijsko podobo, je Adrijan Praznik. V seriji, ki je tu razstavljena, kaže temo revne podobe, skratka tistih milijarde, najbrž teh revnih podob, ki jih vsakdo od nas, vsakič, ko obišče internet vidi, to so revne podobe, ki so vsebinsko izpraznjene, ki lebdijo v nekem virtualnem prostoru, to je tematizirala Hito Štajer v neki svoji teoriji o revni podobi, ki so skratka vsebinsko izpraznjene, brez konteksta, njihovo avtorstvo ni znano, ponovadi so slabe kvalitete, prinašajo pravzaprav neko tako kičasto izprazneno podobo, ki nam je vsem na nek način domača, čeprav jo istočasno skoraj da spregledamo. Ne? Spregledamo jo prav zaradi njene vsebinske revščine, ne? Na nek način. In taka podoba potem pri Adrijanu Prazniku v neki v bistvu tehnično kar zapleteni proceduri postane podoba monumentalnega slikarskega platna, ki pa seveda ni ročno izdelana, ne, ne gre za slikarsko odslikavo takšne podobe, ampak je dobesedno sprintana, ne, z nekim, kot pravim, kompliciranim postopkom, je pravzaprav gre za transfer printa, barvnega printa, ker je tudi posredi seveda vprašanje oziroma kritika problematiziranje avtorske geste, ne, kot tiste, ki je bila v vsem času modernizma pravzaprav eden od ključnih elementov, ta avtorski podpis oziroma nek način brand stvarjalca, genija, ne, ki tukaj popolnoma odpade oziroma se pravzaprav reducira ali izmaliči v eno tako drobno gesto printanja. Ne? Avtor ima tu dobesedno zelo malo manevrskega prostora za kakšen vpliv na takšno podobo. Lahko na printerju naštima mogoče barve. Ne? Skratka, tu v njegovih slikah je zajeta neka zelo, bi rekla, inteligentno in kompleksno razdelana ta problematika medijsko posredovane podobe kot tiste, ki je temeljna podoba, ki nas srečuje in jo srečujemo dnevno, ki se tu naseli in potem seveda za vselej zaustavi v neki taki monumentalni
slikarski izvršitvi, ne, v mediju, seveda slikarskem mediju, ki je, se pokaže na nek tak zelo, bi rekli, transformiran način, še zmeraj legitimen medij, ki lahko v svoji lastni formulaciji seveda vsebuje problematiziranje vsega tega, kar je ta medij seveda na 500 let podlage v sodobni umetnosti lahko izjavlja pač.